Kolja, gosto, da vidimo zdaj, kako bi ti lahko posnel eno reklamo za na YouTube, za predstavo Gusto gre na romanje. Eko, moramo na prvo prebrati knjižnica Šmarje pri Jelšah, navodila za snemanje video predstavitve. Tako, dobro, da vidimo, kakšna so ta navodila. Eko. Prvič, celoten video naj traja največ 6 minut, manj je več. To ne bo problem, zato ki jaz nimam kaj govor 6 minut, ja imam samo zapovedati 15. septembra v sredo, da pridejo ljudje na predstavo Gusto gre na romanje ob 7:30. Če reč, bi bilo boljše da rečen ob 7:30, 19:30. To bi bilo osmih. Nekaj bom že rekel, bom do takrat razmišljal, ko bom zares snemal. Dobro. Alora drugič, govorite tekoče, jem pri tem glejte v kamero. S tem ustvarite stik s gledalcem. Če je govor prepočasen in vaš pogled ni usmerjen v gledalca, bo video manj zanimiv. Tretjič, če snemate se s telefonom, snemajte se z zadnjo kamero, ne se z selfije s prednjo kamero. To imamo, to je zrihtano. Dobro. Četrtič, snemajte se v horizontalnem formatu in v full HD ločljivosti. Kaj piše tukaj? HD. Dobro, to smo zrihtali. Pred snemanjem se prepričajte, da je leča od kamere čista. Kaj je točno kamera? Takole. Kaj boljše zdaj? Ne, tukaj zdaj. To je še bolj usramo. Eko, je lepo. Samo da samo dobro vidi. Ja. Dobro, petič. Svetloba ne prihaja iz smeri kamere. Izogibajte se vira svetlobe v ozadju osebe, ki jo snemaste. Okno, luč ali druga svetila. Ni noč tukaj zade. Ja sonček prihaja od tam. Lora, vse je pošto. Tako, dobro. Šestič. Kamera naj bo med snemanjem v višini govorčevih oči. Tako moram biti. Tako. Dobro. Snemajte v mirnem, tihem prostoru, kjer ne odmeva. Sem zunaj, ne moram odmevat. Ne bodite predaleč od mikrofona, da se vas ne bo na posnetku dobro slišalo. Pazite, da s prsti ne prekrivate mikrofona. Ja imam prstke tukaj, dobro se ne prekriva nič. Osmič, na posnetku priporočam oblačila brez črtastih, karirastih in drugih močnih vzorcev. Ne, ja imam modro majčko, tako, ja imam pej za predstavo, tisto mojo, ko se reče karirasto srajčko, ne? Ja, dobro. Lora, moram povedati, da pridejo 15. v sredo ob 7:30, če reču pa 8, 19:30, Šmarje pri Jelšah je monokomedija Gusto gre na romanje. Dobro, se bom zapomnil, še pač frizurco se prav. Kole, treba jat malo frizerju, eko. Dobro, vdihni. Dobro, jem zdaj. Partisnemo rekord.